Zakaj je polje jezero? Pravljica o skrivnosti Cerkniškega jezera. V knjižni izdaji je izšla pri založbi Miš, ilustriral pa jo je Damijan Stepančič. Nekoč, pred davnimi časi, je na Notranjskem živela mila deklica. Bila je zelo nežna in sočutna, solze so ji kar iznenada zalile oči, tako občutljiva je bila. Naj si je ugledala mravljo, ki z muko nosi mrvico kruha, ali osamelega starca, ki zaman vse dni čaka svoje najbližje na pragu siromašnega doma, ni in ni mogla nehati jokati. Oče je na vse načine prigovarjal, naj vendarle neha točiti solze, saj cmeravk nihče ne mara. A nič ni pomagalo. Nehaj jokati, to ni zdravo za oči, je nazadnje pribil oče, a dekličinih solz to ni ustavilo. Le kdo te bo hotel za ženo, če boš kar naprej jokala? Jo je svarila mati. Deklica se je zaman trudila, da bi ubogala starša. Brisala si je pordele oči, a njene solze so bile neustavljive. Brez prestanka so ji kapale na krilo, po čevljih, po tleh. Saj se trudim, pa ne gre. Zdaj pa dovolj, kaj ti je bila nestrpna mati. Mama, mene vse boli. Boli me zaradi tega hudega sveta. Starša sta se začudeno spogledala. Ne vidite, koliko je na njem gorja? Starša sta le debelo gledala. Krivic, krivic ne vidita. Starša sta molčala. Kaj sta gluha, slepa ali brez srca? Midva brez srca, je ogorčeno oče dvignil obrv. Povejta, zakaj mora mravljica čisto sama nositi težek tovor? Zakaj ji nihče ne pomaga? Zakaj mora biti starček, ki nikomur ni skrivil niti lasu, tako ubog in sam? Tako pač je skomignil oče. Tako je pač, je skomignila še mati, rekoč, raje pobriši tla za sabo. Pobriši in ne sprašuj več neumnosti, je odločno pribil oče. Deklica je brisala in brisala, solze pa so tekle in tekle. Nekega dne se je ob njihovi hiši ustavila potovka. Bila je blatna od poti, žejna in lačna in utrujena, saj je potovala peš iz kraja v kraj ter prenašala ljudem vesti. Njen obraz pa je bil kljub temu vesel, z navihanimi, prijaznimi gubami, ki so se raztegnile v prisrčen nasmeh. Pozdravljeni, dobri ljudje, za vas 3 nimam nobene vesti. Sem pa oranhin od te frdamane poti. Bi vas prosila, če vam ni pretežko, da ta težka noga počije pri vas, pa da umijem svoj črni obraz. Seveda, potovka, kar naprej, vode, kolikor hočete. Pri nas jo imamo na pretek, ker naša hči, kako bi rekel, očetu se je jezik tako zapletel, da še ust ni mogel več odpreti. Mati pa je obupano bleknila. Kaj bi skrivali? Naša hči joče. Poglejte jo, solze kar naprej pretaka. Ojojoj, ti šment in vražja spaka. Zakaj pa jokaš, deklica? Je vprašala potovka. Zaradi tega krivičnega sveta. To pa razumem, deklica. Toda ta svet ni edini svet, ti mila moja dušica. Vse se lahko spremeni, če človek hoče, če si je res želi. Sedi k meni. Takole pa ti povem eno krasno pravljico, pa še eno zgodbo za povrh. Boš videla, pravljični svet je lep, na njem pravica zmeraj zmaga. Se krivica poravna.
No, poslušaj, pa ne boš več žalostna. In Potovka je pričela pripovedovati pravljice. Deklica je s solzami v očeh poslušala in poslušala, ni se nadejala takih krasot in takih grozot, ki jih je opisovala Potovka. Čudežne zgodbe so se nenadoma zalesketale pred dekličinimi očmi, palčki, škrati, salamandri, nimfe, vile, bajna bitja so pojoč plesala deklici okoli nog, zgodbe so se pletle med seboj v dolg venec cvetja in ozaljšale dekličin otožni obraz. Ihtenje je pojenjalo, na licih je zažarel radosten nasmeh. Le ena solza je ostala, da si je Potovka orosila suho grlo ter lažje nadaljevala s pripovedovanjem. No, in za konec, preden grem, še novico, če želiš, tukaj iz tega okoliša. Ja, povejte, Potovka, je radovedno vzkliknila deklica. To, ljuba moja deklica, ni pravljica, je resnična zgodba o fantu, ki je živel tukajle gor na gori, tukaj blizu. Na samem vrhu je bil doma, na sončni strani njenega slemena. Toda prišli so hudobni ljudje in mu ukazali, da mora svoj dom takoj zapustiti. Tam na prisojni strani so mu zabičali, zanj ni več prostora. Zdelo se jim je, da fantova široka ramena mečejo senco na njihova polja, na hiše in na vse njihove poti. Sonce nam kradeš, so vpili. Fant, vajen samostojnosti in borbe, se ni vdal. Tu sem že stoletja, vrh je moj dom in sonce vsem enako sije. Tebi pa že ne bo, ti si navaden gorski samotar, nisi iz našega rodu, zato te izobčimo. Sonce je samo naša last, poberi se, zgini po slemenu navzdol, pojdi dol v dolino in še dlje od nižine, da te ne vidijo več naše oči. Vidiš, tako so vpili hudobni ljudje in ga na silo spodili od doma. Opotekal se je po skalah, kotalil po bregu in padal vse nižje in nižje in nižje. Žalosten, brezdomen in sam ni imel več moči, da bi dalje taval. Ko je legla noč, je splezal pod mah, se pokril s prstjo in utrujen zaspal. A v sebi se ni hotel vdati, mislil si je, pride dan, ko bom spet imel svoj dom. Ko je sinil dan, je bila gora v megli, žalovala je za sončnim fantom, zato se je pokrila s kopreno, ki se je spustila v gostih meglicah prav do njenega dna. Ljudje so se spet razjezili. Ja, kaj pa je zdaj to, kje je sonce, da ga ni? Spet nam nalašč nagaja ta pridanič, so vpili. Ozirali so se v nebo, sonca ni bilo. Ozrli so se v dolino, tam se je slišal mili stok junaka pod prstjo. Nehaj stokati, fante, ukazujemo, vrni nam sonce. Ja, in vi, kaj daste meni vi? Zgore ste me pregnali, me pahnili na cesto, kje naj si zdaj iščem dom? Damo ti potok v dolini, ti pa nam vrni sonce. Saj vam ga ne dajem jaz, gora ga ima, če me z nje preženete, bo za menoj vedno žalovala. No, premislite. Ne prosim za usmiljenje, zagrešil nisem ničesar, a svojega doma ne dam. Vi pa brez sonca crknete. Prav ima, so modrovali. Dajmo, pogodimo se, če ne nas vse pobere.
Dovolite mi, vi oblastiželjneži, da se na goro vrnem vsaj takrat, ko me bo dajalo domotožje. Kaj pravite? Premišljevali so, se pomenkovali, stiskali glave, si zapisovali, prečrtavali, zmajevali z glavami, potem pa so se končno odločili. Dobro, naj bo tako, kot želiš. Potem smo si bot, je rekel najstarejši med njimi. Njegova žena pa hitro za njim. Potem smo si kvit. Sončni fant se je zamislil in dejal. Kupčija ni pravična, a nekje pač moram stanovati. Naj bo pač Blatni potok, če ste tako trmasti. No, zmagali smo vsi, dobro smo se pogodili, zdaj pa spred oči, so zavpili ljudje in fant je molče odšel. Zlezel je v Blatni potok, svoje novo pribežališče, zvil se je pod skalo in se zakopal v prod. Toda v srcu ga je še vedno silno žgalo domotožje, je Potovka zaključila pripoved. Deklica je poslušala z velikimi očmi, lesketale so se radovedno, ob koncu pripovedi pa je odločno rekla. Potovka, tale zgodba pa nima srečnega konca, kot so ga imele pravljice. Mar ne bi moralo biti pravici zadoščeno? Dobro, vendar mora zmagati nad zlom. Kako si ti neučakana, saj bo zmagalo dobro nad zlom, samo malo potrpljenja, deklica. Zdaj pa res moram iti. Ko se je Potovka poslavljala, jo je zaskrbelo, da bo deklica brez njenih pravljic spet zajokala, zato ji je položila na srce. Nežna deklica, poslušaj, vse pravljice, ki sem ti jih povedala, pripoveduj tistim, ki jim zaupaš. Pripoveduj, pa bo na svetu bolj veselo. Manj krivic, manj solza. In že je vzela pot pod noge Potovka. Deklica je sedla na prak in pričela staršema pripovedovati o krivici, ki je doletela fanta, ko so ga pregnali z doma. Te otročarije, je zamahnil z roko oče, a deklica ni odnehala. Tiho bodi, nimam časa, gruntam, delam, je v svojo brado nejevoljno brundal oče. Tudi mati je ni zavzeto poslušala, kaj hitro se je naveličala njenega pripovedovanja. Te ni sram, nič ne delaš, samo govoriš. Deklica je umolknila. Nenadoma so ji solze spet privrele na oči, tekle so po licih, drle po obleki navzdol, zalile so hišni prag, se zlile v potok, da je narastel. Mati se je prestrašila. Nehaj jokati, potok narašča. Ne morem, mamica, ne morem. Oče je v strahu zakričal. Groza, potok prestopa, vodnjak kipi, hišo bo zalilo. Že grem, mamica, grem od hiše, grem na polje, da vaju moje solze ne potope. Nočem vama hudega, z Bogom, ljuba mamica, z Bogom, očka moj. Je v teku pojenjaval dekličin glas, medtem ko je tekla naravno zeleno polje. Trudila se je, a joka ni mogla ustaviti. Šla je k Poljskemu potoku, gledala vanj, če morda tam najde fanta, o katerem ji je pripovedovala Potovka, a jokala je tako močno, da so se ji zameglile oči. Kmalu so njene bridke solze zalile vse bregove, potopile so grmiče, cvetje in kamne. Nastalo je jezero, veliko, prostrano, globoke, zelene barve. Starša sta zgroženo strmela v naraslo vodo. Mati je pretresljivo zaihtela. Kaj sem storila?
Oj, oj, jaz nesrečnica, hčerko sem od hiše pognala. Hčerka ljuba, kje si? Je klical oče. Tu sem, oče, v jezeru. V jezeru? Pridi takoj domov. Le glas moj morda, le glas. Pripoveduj, pripoveduj, ljuba hčerka, da te bom slišala, je klicala uboga mati. Oče in mati sta zgroženo strmela v jezero in čakala. Nenadoma sta zaslišala hčerkin mehki glas. Kako sta ga bila vesela. Starša sta se zdaj radostila vsake besede njune izginule hčerke. Srečna sta zrla v jezero, ki je počasi, počasi, še sama nista opazila kdaj, kar na lepem izginilo. Zopet se je pojavil travnik enako kot poprej, prek njega pa se je širil ljub dekliški glas. Zdaj ne joka več, je potolaženo dejal oče. Poglej, spet je polje, spet so trave. Pripoveduj, pripoveduj, ljuba hčerka, naj slišim tvoj glas, naj gledam zeleno polje, je klicala mati. In hčerka jima je pripovedovala pravljice, ki jih je slišala od potovke. Oče in mati sta sedla in jo pomirjeno poslušala. A ta sreča ni trajala večno. Prišel je čas čez 9 tednov, 9 noči in 9 dni, ko je hčerkin glas spet potihnil. Tišina jima je parala srce in nenadoma je voda spet zalila polje. Oče in mati sta se prestrašila. Kje si, hčerka? Ne slišiva te, pripoveduj, pripoveduj, povej nama pravljico, povej nama karkoli, naj slišiva tvoj glas, naj bodo spet trave, grmi, zeleno polje. Hčerka, hčerka, pripoveduj. Čez čas, mamica, čez čas, očka, čez čas. Vesta, s tistim fantom, o katerem nista marala slišati niti besede, sva se našla. Prav tu, sredi jezera. Ko je bilo tu ravno polje, je odšel z blatnega potoka h gori na obisk, zato je takrat sijalo sonce. Zato sem vama imela čas pripovedovati stare potovkine pravljice. Kaj? Z brezdomcem zdaj živiš? Ja, oče. In jezero je najin novi dom. Ni več revež iz potoka, kamor so ga pregnali. Ko sem zalila polje s solzami, se je njegov potok združil z mojim jezerom. Še malo pa bova mož in žena. Pridi domov, le kaj ti bo ta jezernik, je zaklical oče. Ta jezernik ima mene rad, ljubi oče, ljuba mat, se je navihano in prešerno zasmejala deklica. Tako nama je lepo, da od sreče jokam. Zdaj spet ne morem ustaviti solz, zato jezero narašča in voda vre. Naj vaju ne skrbi, naj vaju ne skrbi, naj vaju ne skrbi, je v radosti in smehu ponavljal dekličin glas. Oče in mati sta se spogledala. Ljuba hčerka, pridi še domov, je prosil oče. Povej nama še kaj, povej, je klicala mati. Zdaj ne utegnem, zdaj ne, na pomlad pridem, ko gre prelepi jezernik na goro, ko gre sonce spet lovit, takrat pridem spet, kot glas, ne jaz, samo moj glas, je klicala v pozdrav deklica. Oče in mati nista rekla nobene, a videti je bilo, da sta bila vesela hčerkinih srečnih solz. Sčasoma sta se sprijaznila z usodo. Ko jezera ni, ko gre fant obiskat sonce na svoj stari dom, pride k njima njuna hči.
Pride hči kot glas, pripoveduje jima pravljice, ona dva pa jo hvaležno poslušata. Cenita njihove nauke in se trudita, da bi bilo na svetu čim manj krivic in hudega. Ko pa voda ponovno zalije polje, takrat, ko je jezero najbolj prostrano, vesta, da se je sončni fant vrnil z gore v njuno globoko, zeleno gnezdo, kjer srečno živita. Vesta, da njuna hči joka od sreče, saj jo v objemu drži njen vodni fant.